Dobro večer. Prvi krog predsedniških volitev, ki ga je zaznamovala nizka volilna udeležba, ni prinesel zmagovalca. Največ glasov sta dobila aktualni predsednik Borut Pahor in kamniški župan Marjan Šarec. Kandidata v drugi krog, ki bo 12. novembra, vstopata zelo optimistično. In kot župan, ki poznam stanje na terenu, ki poznam probleme ljudi, se še kako z velikim kapitalom podajam v ta drugi krog predsedniških volitev. In to pa zdaj prvič napovedujem, doslej si tega nisem upal, ker zares nisem kljub temu, da sem imel dobro vtise med ljudmi, nisem upal tega reči, na teh volitvah bom zmagal čez 3 tedne. Pahor, ki so mu volivci namenili dobrih 47% glasov, je zmagal v vseh volilnih enotah. Tudi na Dolenjskem, v Beli krajini in v Posavju. V volilni enoti Novo mesto je tako na primer prejel slabih 50% glasov. V njegovem štabu so do konca upali, da se bo išlo, a se ni. Smo pa iz prve roke izvedeli, da so volitve spremljali tudi v Bruslju. Je pa Slovenija seveda ves čas v zanimanju glede na vse, kaj se nam dogaja. In še druga plat volitev na relaciji Bruselj-Ljubljana. Meni osebno je bilo celo bolje kot sicer, saj je Romana bila cel mesec doma, kar sicer ni, saj vemo, da službuje v Bruslju. Pa nam je dan po volitvah povedal Novomeščan, ki je v kampanji spremljal evropsko poslanko Romano Tomc. Zasedla je 3. mesto, prejela pa nekaj manj kot 14% glasov. Volilna udeležba na tokratnih predsedniških volitvah je bila ena najnižjih v zgodovini samostojne države. To kaže na to, da demokracija v Sloveniji pravzaprav še ni zaživela v polni meri in da ljudje še ne verjamejo, da njihov glas resnično šteje. Kar so na svoji koži občutili ostali predsedniški kandidati in kandidatke, ki so prejeli krepko manj glasov kot prvi trije. In prav prepričevanju volivcev bosta Pahor in Šarec v prihodnjih 3 tednih namenila največ aktivnosti. Nam pa je v medijskem središču Cankarjevega doma formulo uspeha zaupal eden bolj izkušenih poslancev. Dejstvo je, da tisti, kjer bo želel zmagati, ali bo to Borut Pahor ali Marjan Šarec, bo mogel dobiti glasove tako levih kot desnih. Ljudje pa so tisti, ki bodo 12. novembra nenazadnje tudi odločili. Prejemnik letošnjega priznanja za vzoren primer ravnanja s človeškimi viri Dolenjske in Bele krajine je podjetje Akrapovič. Tega so podelili na 10. dnevu ravnanja s človeškimi viri gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine. V družbi Akrapovič imajo trenutno 1100 zaposlenih, poslovne potrebe pa nakazujejo nadaljno rast zaposlenih. Za vsakega, ki na novo okrepi njihove vrste, pripravijo program uvajanja v delo. Za vsakega posameznika dejansko pripravimo program uvajanja, določimo mu mentorja, ker hitrejše, ko se bo nekdo uvedel v neko delovno okolje, prej bo lahko tudi prispeval. Ne? Svoje naslove z uporabo Akrapovičevih izpušnih sistemov je doslej osvojilo že več kot 100 svetovnih prvakov na 2 in 4 kolesih. Izjemnega pomena je. Medsebojno sodelovanje, nekako ni neke ostre hierarhije. Vsak mora biti odgovoren za svoje delo. Absolutno. Ocenevalna komisija je v obrazložitvi med drugim zapisala, da so v podjetju Akrapovič vzor drugim podjetjem z načinom, kako celovito, sistematično ter inovativno skrbijo za svoje sodelavce, za njihovo rast in razvoj ter dobre pogoje dela. Prepričano nas je predvsem to, da to, kar imajo zapisano, tudi ne samo, da govorijo, ampak tako tudi delajo. Osrednja tema današnjega dneva na Otočcu so bili sicer izzivi zagotavljanja učinkovitih zaposlenih, ki so jih osvetlili z različnimi predavanji in delavnicami. Kako skrbimo za človeški kapital v podjetjih, smo vprašali predsednico sekcije za ravnanje s človeškimi viri Mojco Novak, ki znotraj zbornice deluje 10 let. Zelo intimno sama pri sebi dajem odgovor, da smo skrbni, ker sicer tako uspešnega gospodarstva in podjetništva v tej regiji ne bi bilo. In uspešna podjetja so tista podjetja, ki dejansko, kjer vodstva podjetij tako od vrha, tudi ta middle management, zna pravilno ravnati z zaposlenimi. Semiška županja Polona Kambič pa se je na delovnem zajtrku srečala s podjetniki in obrtniki. Pogovarjali so se predvsem o programu Pokolpje, belokranjskem podjetniškem inkubatorju, načrtih občine v poslovni coni in smučišču Gače. Podjetniki pa so predstavili tudi svoje načrte in težave.
vsi načrtujejo rast. Pri tem se nekateri srečujejo s prostorsko stisko, večina pa s kadrovskimi težavami. Strokovnega kadra, ki ga potrebujejo, ni, pravijo. Imeli so veliko povedati tudi čez slab izobraževalni sistem, ki proizvaja neuporabne kadre, se pravi neuporabne mlade ljudi, ki jih je potem vsekakor potrebno čisto na novo in konkretno usposabljati. Tak je narejeno, tak je država zastavila z te šole, da niso poklicne, ampak so neke naravoslovne in to pač mi pač tega kadra tukaj ne potrebujemo. Ne. Tudi v iskreni poslovni enoti, ki v Semiču zaposluje 500 ljudi, razvija nove inovativne produkte in vlaga v stroje ter opremo, imajo velike težave s pridobivanjem kadrov. Leto so zaposlili 70 delavcev. Teh strokovnih kadrov manjka. Operaterje še dobimo nekje, bolj izobražen, vodstven kadar pa ne. Konec leta zdaj zaključujemo na večjo investicijo, 2,6 milijona evrov. Razvijamo se naprej. V letošnjem letu so nam prihodki porasli za dobrih 8%. Zgledi za naslednjo leto so pa še boljši. Izziv bo najti ustrezen kadar, saj je belokranjski bazen premajhen, meni Kokalj. Ljudje iz Ljubljane, Novega mesta se težko odločijo, da se vozijo dnevno oziroma tukaj ni nekih kapacitet, neke prihodnosti ne vidijo, da bi se preselili. So morda nizke plače razlog, da težko dobijo kadar? Tudi to ni res. Pri nam noben ni na minimalni plači, vsi imajo nek dodatek nad minimalno plačo. Se pa trudimo, no, da ljudje, kateri so dobri, kateri dobro delajo, da se tudi ustrezno stimulirani in nagrajeni. Podjetniki pa so bili kritični tudi do države in neugodnih, neživljenjskih razpisov, tudi iz programa Pokolpje. So stvari res izredno, izredno počasne. To je prvi problem in bom rekel, papirnato zelo zakomplicirane, ker mi delujemo na čisto enostaven princip. Sodelovanje z občino pa so podjetniki pohvalili. Še ostajamo v Beli krajini. Metlika se je uvrstila na zemljevid mest z električnimi polnilnicami in tako storila prvi korak k spodbujanju elektromobilnosti na njihovem območju. Danes so namreč v naselju Borisa Kidriča v neposredni bližini lekarne slovesno odprli prvo javno dostopno polnilno postajo za električna vozila z dvema polnilnima mestoma, ki vsem uporabnikom omogoča brezplačno polnjenje njihovih električnih vozil. Zmeri smo čakali, da se pojavi potreba potem, to pomeni, da nekdo kupi električno vozilo, vendar je potem to kot kura pa jajce, kaj je prej. In odločili smo se sedaj, da skupaj z Elektro Ljubljana naredimo ta korak. Družba Elektro Ljubljana je krila vse stroške elektromontažnih del ter stroške opreme in priključitve postaje. Občina pa je poskrbela za gradbena dela in uredila priklopni mesti. Uredili smo jih ločeno od obstoječih parkirišč, na ta način tudi ne obremenjujemo tega kraja Metlike, ker vemo, da imamo kar težave za parkiranjem. Prvi priklop je opravil Andrej Kunič iz Črnomlja, eden od dveh belokranjcev, ki že imata električno vozilo. Kot je dejal, obstoja več razlogov za uporabo električnega avtomobila. Prvi pa je... Da med vožnjo in zastoji v zrak ne spuščajo nobenih kancerogenih plinov, rakotvornih saj in nanoprahu, ki nam dokazano škodijo in nam skrajšujejo življenjsko dobo. Danes se ocenjuje, da vsako leto v Sloveniji zaradi onesnaženja, ki ga povzroča promet, umre od 1000 do 1500 ljudi, kar je 10-krat več kot v prometni nesreči. Na slovenskih cestah se število električnih in hibridnih vozil v zadnjem času znatno povečuje, ocenjujejo v družbi Elektro Ljubljana, ki je doslej postavila več kot 50 polnilnih postaj po Sloveniji. Lani so zabeležili 4300 polnjenj, do oktobra letos pa že več kot 10 000. Polnilnica v Metliki sodi med srednje hitre polnilne postaje. Tukaj se avto napolne, zdaj ne vem, to mislim, da okrog 4 ure potrebuje 3 do 4 ure za polnjenje. Zdaj poznamo že bistveno močnejše polnilnice, ultrahitre, hitre. Vendar predstavljajo veliko obremenitev za električno omrežje, pravi Ribič. Glede na to, da je vlada sprejela zavezo, da bo leta 2030 v Sloveniji 1/5 avtomobilov na električni pogon,
Jaz upam in prepričan sem, da je vlada, ko je sprejela te zaveze, tudi vedela, kaj dela in da ve, da moramo zato predvsem posodobiti omrežje in ga ojačati. Elektrodistributerska podjetja smo to sposobna opraviti, vendar bo treba najti denar, dodaja Ribič. Pred 70 leti so odprli šolo na Moljavi, ki danes sodi pod matično osnovno šolo Stična. Po 70 letih se tamkajšnji učenci, zaposleni in starši veselijo energetsko prenovljenih prostorov. Šolska dejavnost na Moljavi se je začela leta 1910, v sedanji stavbi pa pouk poteka od leta 1947. In se zbrali tukaj na tej Habjani v Gorici prostor, kjer so jo postavili s prostovoljnim delom. In od takrat pouk poteka tukaj. Pouk poteka v kombiniranih oddelkih. Letos je na šoli 53 otrok v treh oddelkih. Pod našo matično šolo spada še 6 podružničnih šol. Skupaj pa je ta trenutek na šoli 1248 učencev. Na Moljavski šoli ima prostor tudi en oddelek vrtca Ivančna Gorica. 3 do 6 letnih otrok, skupaj je to 21 otrok, pa 2 strokovni delavki, torej vzgojiteljice in pomočnica vzgojiteljice, ter pa še polovička, torej za 4 ure pride na pomoč ena pomočnica vzgojiteljic. Energetska prenova na Moljavi, ki je stala 170 000 evrov, je potekala od junija do septembra. Zamenjali so stavbno pohištvo in na objekt namestili 12 cm grafitne toplotne izolacije. Poleg tega smo v objekt namestili tudi toplotno črpalko, ki bo v bivalentnem sistemu skrbela za učinkovito ogrevanje. Prav tako so na objektu nameščeni toplozračni kolektori, ki bodo skrbeli za kakovost zraka v prostoru. Na letni ravni naj bi tako prihranili približno 50 megavatnih ur toplote. Energetske prenove bodo deležne tudi šole v Višnji Gori, Stični in Ambrusu. Naslednjih sicer čaka nekoliko več dela. Tam pa se je tekom gradnje pokazalo, da je potrebna večjih popravil, kot je samo energetska sanacija. Predvsem so bili vprašljivi nosilnost stropov. Želja je, da bi otroci sedli v šolske klopi okrog Božiča, sedaj pa gostujejo v zagraški šoli. Okrog 60 predstavnikov šol in vrtcev iz Slovenije in Hrvaške je v Rtičah na konferenci spregovorilo o dobrih praksah v projektu Odgovornost hrano. V tem evropskem projektu, ki se izteče prihodnje leto, sicer sodeluje 9 držav. Cilj je otroke seznaniti s pomenom prehrane za njihov zdrav razvoj in za zdravo okolje. Tako da mi jih spodbujamo, da razmišljajo o tem, od kje prihaja njihova hrana, ki jo vsak dan jejo na krožniku, ali je lokalna, ali je sezonska, ali poznamo pridelovalca, ali se pravzaprav sprašujemo, kaj hrana vsebuje. Na osnovni šoli Artiče se o zdravi hrani učijo na šolskem vrtu skozi pridelavo semen, jedo jabolka iz lastnega sadovnjaka s 1500 drevesi, vsako leto pa se zavežejo k neki zdravi smernici. Letos je to, da imamo samo domače čaje, samo domače napitke in nobenih sokov, voda in pa domači čaj. To smo se dogovorili z domačimi pridelovalci in moram reči, da tudi otroci ga zelo, zelo radi pijejo. Izkušnje vseh sodelujočih v projektu je, da so otroci navdušeni nad šolskimi vrtovi, še posebej vrtičkari. Evo, odgajatelji so to prilagodili djeci mlađih uzrasta koji onda obrađuju zemlje i male mini vrtove. Ujedno pokušavamo i roditelje pridobiti na suradnju da potraže autohtono sjeme. Projekt podpira vzgojo o pomenu zdrave hrane in opozarja na preveč zavržene hrane, v večini vključenih držav pa je predvsem cena šolskega obroka tista, ki kroji njegovo sestavo. Če bi bili to odrasli, bi najbrž hitro poskrbeli za zdrave obroke. Medtem ko otroci se ne znajo postaviti zase in smo odrasli tukaj, ki jih moramo zaščititi. Otrok je tisti, ki raste, ki rabi najbolj kakovostno hrano, tako da zavedanje nas odraslih je tisto, ki bi moglo prijeti tako daleč, da bi poskrbeli, da bi najbolj kakovostna hrana bila v šolah in vrtcih. Ker ministrstvo za šolstvo podpira projekt Odgovornost hrano, na slovenskih šolah in v vrtcih pričakujejo tako preoblikovanje pravil v javnem naročanju, da bo možno uporabiti čim več lokalnih pridelkov, pravi vodja tega projekta za Slovenijo. V nadaljevanju novic tedna več o zgodovinski najdbi arheologov v Novem mestu, žalnih svečanostih in 80-letnici vsestranskega kulturnika Staneta Pečka.
Na zgornjem delu novomeškega glavnega trga imajo arheologi v zadnjih dneh polne roke dela, saj so odkrili odlično ohranjene srednjeveške tlakovce, velika pričakovanja pa imajo tudi od tega, kaj bi se lahko skrivalo pod njimi. Zato je danes za vso zainteresirano javnost potekal dan odprtih vrat, ko so si lahko ljudje iz prve roke ogledali, kaj so arheologi odkrili do sedaj. To je bil zgodovinski pogled na novomeški glavni trg, saj bodo že jutri začeli tlakovce odstranjevati. Ja, našli smo ostanke najstarejšega mestnega tlakovanja, ki sodi nekje v čas med 16. in 18. stoletje, glede na zdaj zbrane podatke. Ja, je zelo v solidnem stanju. Pravzaprav se je ohranil ravno zaradi tega, ker je tako dobrem stanju, ker ni bilo potrebe, da bi ga odstranjevali. Prav gotov je polotok, kjer danes je staro mestno jedro bilo že zgodovinsko zanimivo za poselitve in ta srednjeveško tlakovana cestišče je verjetno res presenečenje za vse nas. Sedaj bodo arheologi pokukali še globe in odkrili, kaj vse je bilo vse čas skrito pod tlakovci. Glede na predhodne raziskave, kjer so bile po mestu narejene sonde, pričakujemo še antične najdbe. Ker so ti srednjeveški tlakovci nekaj posebnega, je na županov rad že prišla pobuda. Da bi se sestali in v bistvu se dogovorili skupaj s projektanti, kako in v kolikšni meri bi te tlakovce ohranili in situ, to se pravi na tem mestu. Namreč moramo izhajati tudi iz tega, da leta 53, ko se tukaj dogodila večja prenova glavnega trga, da so uspeli takrat ohraniti te tlake, torej nam, zanamcem. Tudi mi se moramo odgovorno obnašati do prihodnih generacij, meni Golob. Vse najdbe sicer zaenkrat ne podaljšujejo časovnice prenove središča Novega mesta. Ministrstvo za infrastrukturo je ocenjevalo aktivnosti občin v letošnjem Evropskem tednu mobilnosti. Prijavilo se jih je 71 in med mestnimi občinami je bilo za najbolj aktivno izbrano Novo mesto, med nemestnimi pa Krško. Na novo uvedena izposoja koles v Krškem se je izkazala za posebej dobrodošlo, saj je tako možno prečkati most v obnavljanju, ki je za motorni promet zaprt. Sredi septembra začeta gradnja krožišč na mostu in obnova cestišča terjata spremenjen prometni režim. Večjih pritožb občanov na občini niso zaznali, pravi župan. Nekoliko mogoče tudi to priložnost za razmislek o naših potovalnih navadah, če sem mogoče malo hudomušen, ampak dejstvo pa je, no, da tudi izvajalec se zelo trudi, da bi čim prej to dokončal in upam, da bo vse steklo tako, da ne bomo čakali do 31.12., ampak da bodo dela končana že dosti pred tem rokom. Krožišče na desnem bregu je izvajalec Kostak zaključil precej pred rokom, hiti tudi z ostalimi deli, drugače pa je z birokratskimi postopki, potrebnimi za začetek del. Na dovoljenje smo počakali skoraj da 2 leti in je to, da se sedaj ravno v tem času, ko se gradi nov most, obnavlja tudi stari, da je to čisti slučaj in pač splet okoliščin. Nekateri občini so namreč mnenja, da bi morali najprej dokončati moža Dovinek in se nato lotiti obnove glavnega mostu. Vendar je ta danes še v lasti Direkcije za infrastrukturo, ki od 500.000 evrov vredne obnove zagotavlja slabih 300 tisočakov. Razliko bo prispevala občina. Po izgradnji mostu Žadovinek pa bo njegovo vzdrževanje zgolj v njeno breme. Direkcija bo v prihodnje skrbela le za tretji most, ki bo kmalo zgrajen do faze, da bodo Savo premostili. Seveda obstaja še veliko dela, tako na eni kot drugi strani, ko treba pač pripraviti dovozne, odvozne poti, rondoje in vse ostalo, tako da vsekakor sem pripričan, da rok marec leta 19 ni ogrožen kakorkoli in da bo dejansko dotakrat tudi most končan. Skoraj 300 metrov dolg most Žadovinek s potrebnimi cestnimi povezavami bo stal 4,7 milijona evrov in občina Krško mora zagotoviti 20% te vrednosti. Nadaljujemo v Žužemberku, kjer spomenik in grobnica padlih borcev narodno-osvobodilnega boja in aktivistov Osvobodilne fronte na Cviblju opominjata na več kot 2000 žrtev druge svetovne vojne. V spomin na takratno dogajanje so pripravili žalno slovesnost. Dogodek je pripravila občina Žužemberk v sodelovanju z različnimi borčevskimi organizacijami. Udeležili so se ga ljudje tako iz Slovenije kot tujine. Poleg domačinov, ki jih je bilo kar nekaj, je bilo tudi veliko od drugje iz vse cele Dolenjske, Bele krajine, ne nazadnje tudi iz Primorske, ki so največ udeleženi tudi tukaj in pa seveda tudi predstavniki tujih držav, bivše Jugoslavije in pa tudi Rusije.
V spomin so položili vence k spomeniku, memorialno besedo pa je imel predsednik državnega sveta Mitja Bervar. Vesel sem, da sem lahko danes, kot pred 3 leti, ponovno bil prisoten na tem dogodku na Cviblu, kjer je v bistvu so predstavniki in partizani 17 držav nekako pokazali svojo voljo, svojo željo po svobodi in danes lahko rečemo po miru in da so premagali okupatorja. Prisostvoval je tudi general v pokoju Lado Kocjan, ki se še spominja tistih časov. Veliko veselje mi je, da zahvalim tej občini in zvezi borcev in ljudem, ki se spominjajo na tiste padle, ki so že 70, več kot 70 let v tej grobnici. Program so popestrili recitatori, mestna godba Novo mesto, žuženberški rogisti in moški pevski zbor Lopar s Primorskem, sodelovala sta tudi častna enota Slovenske vojske in prvi spominski dolenski partizanski bataljon. Druga svetovna vojna je v številnih slovenskih krajih terjala izjemen davek. Okupatorja sta smrt in bolečino sejala tudi v Šentjerneju, kjer so se skupno komemoracijo spomnili padlih borcev, pobitih talcev in žrtev bombnih napadov v letih okupacije. Na slovesnosti, ki je med drugim prisostvovalo lepo število mladih z osnovne šole, so se spomnili tudi krutih dogodkov iz oktobra 1943. Ko je v bistvu nemška ofenziva tukaj terjala zelo veliko človeških življenj, je terjala v bistvu 50 partizanov in 350 nedolžnih vaščanov, prebivalcev teh okoliških krajev. Letos tako mineva 74 let od krute nemške ofenzive, v kateri je četa Gubčeve brigade utrpela visoke izgube. V Šentjerneju je okupator pobil 27 nedolžnih ljudi, na Ajdovinivi pa je v krvi obležalo 17 kmečkih gospodarjev, dodaja Zagorc. Nemci, ta ofenziva jih je nagnala na to nepožeto Ajdovinivo, da so mogli, bi rekel, bežati, za njim so pa strojnico zapele z rafali in jih ubile. Slavnostni govornik na komemoraciji je bil član predsedstva Šentjernejske krajevne organizacije Zveze borcev za vrednote NOB Lojze Podobnik, ki je poudaril, da spomin na vse, ki so darovali svoje življenja za svobodo slovenskega naroda, nikoli ne sme zbledeti. In ne smemo dovoliti, da so spomenike zaraste grmovje in plevel. Naša odgovornost in dolžnost je, da te resnice spoštljivo prenašamo na zanamce. Slavnostni govornik je med drugim opozoril tudi na procese spreobračanja zgodovine, ki se zadnja leta odvijajo v Sloveniji in Evropi. Gospodje, ki to počnejo, so očitno neuki in zavedeni posamezniki, ki pozabljajo ali nočejo vedeti, koliko zla so med drugo svetovno vojno storili nacisti, fašisti in narodni izdajalci. Zgodovine ne moremo spreminjati, lahko pa se iz nje ogromno naučimo, je še dodal. Zato ne bodo taki dogodki v spomin in opomin, da se podobne grozote nikoli več ne bi ponovile. Grof Jurij Žiga Galenberg je dal konec 17. stoletja poleg gradu Soteska postaviti velik sodoben baročni vrt, katerega osrednji objekt je bil zidan paviljon, ki je danes znan pod imenom Hudičev toren. V teh dneh po 3 mesecih zaključujejo drugo fazo konservatorsko-restauratorskih del v pritličju in dela na kamnitem portalu v višini slabih 45 tisoč evrov. Notranjost Hudičevega turna je izjemno bogata s poslikavami in sicer s prizori gozda, lova in antične mitologije, ki so stare približno 300 let. Ko je štiričlanska ekipa začela z deli, je naletela na izjemno temne barve, prekrite s temno kopreno. Ki je posledica delovanja visoke vlažnosti prostoru in pa vseh nečistoč, odlaganja soli, plesni in ostalih nanosov, ki so se nabrali v tem času na površini. Trenutno dopolnjujem manjkajoče dele barvne plasti, dopolnjujem jih zgolj samo tonsko, da oko potem poveže recimo tule drevo v celoto, da ni manjkajočih teh belih pikic, ki nekako motijo oko. Poslikave so nastale v zgodnjem obdobju baroka v fresko tehniki, kar pomeni, da so bile naslikane na svešo med. Pigmente so v bistvu pomešali samo z vodo, potem pa, ko se je omet sušil, se je nad
temi pigmenti ustvarila nekako taka skorica amonijevega oziroma kalcijevega karbonata. In taka poslikava je zelo stabilna in se tudi lahko zelo dolgotrajno ohrani. Dela financirata Topliška občina in kulturno ministrstvo, nadzirajo pa jih v novomeški enoti Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Med čiščenjem so odkrili posamezne živali, ki se prej niso videle. V vodnjaku za mano smo našli v bistvu prizor dveh račk, ki plavata v vodi, potem našli smo dva lovca. Pa tudi štorklo in nekatere druge živali. Poleg njih na stenah najdemo še štiri vodnjake, na kupolastem stropu pa prepoznamo motiv Zevsove ugrabitve trojanskega princa Ganimeda. Avtor poslikav naj bi bil nizozemski slikar Almanah, ki je del življenja preživel na Slovenskem. V Mokronogu smo bili priča neverjetnemu festivalu kulture, veselja in domišljije. Na proslavi ob 80-letnici vsestranskega kulturnika in očeta škratov mokronoscev Staneta Pečka smo videli presek bogatega ustvarjalnega zanosa častnega občana Mokronoške občine. V Trebanski in Mirnski dolini že ves teden potekajo dogodki, ki so posvečeni Stanetu Pečku. Moram povedati, da sem presenečen. To je prva zadeva. Druga zadeva, jaz sem bil na to prireditev povabljen tako kot ostali z vabilom, tako da nisem nič vedel, kaj se bo dogajalo. V stvari so pa naredili neki presek mojega dela, pa sem skoraj sam začuden, kaj sem se počel. Prireditev, ki sta jo ob izdatni pomoči lokalnih društev priredila Mokronoška občina in Trebanska knjižnica Pavla Golije, je resnično odlično uspela. Tele moje lutkarce so fantastične, ne? Naredijo iz nič veliko, pa ni bilo presladko, da tako rečem, s pravo dozo. No, srečen sem. Ne le mokronosci, Peček je tudi idejni vodja festivala Ahte Orglice, glasbenik, scenarist in pisatelj, ki je pred dnevi izdal svoj prvi roman Netopir. Nekateri se pač rodijo s čutom za kulturo. On je tako vsestranski umetnik, da se pravzaprav skoraj da ne moremo navadni zemljani zamišljati, da je mogoče vse to zajeti. Človek bi rekel, da še takrat, ko spi, snuje. Vsi so bili enotnega mnenja. Ljudje, kot so Stane Peček, so prava redkost. Ne rojevajo se redno. Ne rojevajo se vsako leto. Ampak, kadar pa se, se pa taki, kot je Stane. Najuspešnejši slovenski kolesarski klub Adria Mobil iz Novega mesta pa praznuje 45 let, kar sovpada 120. obletnico kolesarstva na Dolenjskem. Ob tem so na sedežu podjetja Adria Mobil odprli zgodovinsko razstavo z naslovom 45 let kolesarskih impresij. Bogata zgodovina kluba je polna pomembnih mejnikov. Tudi v novejši zgodovini so pisali številne zgodbe o uspehu. Zgledalo je vse kako drugače po letos, ampak v zdajšnjem času smo pa zelo veseli, da praznujemo letos 45 let. Mi temu rečemo kolesarskih impresij in upamo, da bo teh impresij v prihodnosti še več. Izjemno sem ponosna in lahko smo ponosni, da smo vzgojili 30 vrhunskih športnikov, ki so bili in so še danes člani elitnih kolesarskih ekip po svetu. Srce igra, ko vidiš, da so šli skozi šolo kolesarskega kluba iz Novega mesta, dodaja Novakova. Srečanje za kolesarji je vedno prijetno. Klub funkcionira z mlajšimi, starejšimi, tistimi, ki so že svoje poslanstvo opravili v klubu na res pristen način. In to je ena specifika kolesarskih duš. Na proslavi so podelili številna priznanja najboljšim kolesarjem, najbolj zaslužnim posameznikom in sponzorjem kluba v njegovi zgodovini. Najvišje priznanje, naziv častne članice kluba, pa je prejela prva dama generalnega sponzorja Sonja Gole. Seveda mi to častno članstvo v klubu pomeni priznanje, da je podpora, ki jo daje Adria Mobil klubu, pomemben prispevek k njihovemu uspehu in hkrati pomeni neko odgovornost tudi za naprej.
V novomeškem kolesarskem klubu so se zelo razveselili dejstva, da bi pred dnevi podpisan protokol o nameri za prenovitev velodroma v Češči vasi. To pomeni, da bodo v nekaj naslednjih olimpijskih ciklih novomeški slovenski kolesari ciljali na medalje na tem največjem športnem dogodku. Jutri bomo prešli na zimski čas, zato ne pozabite premakniti ure za eno uro nazaj. Hvala za pozornost in lep večer.